ni izšlo še zimsko sonce, komaj zarja vrh gora. Prvič k bistremu studencu devica je po vode šla. Tam iz hiše z modrim pasom tudi šla je čez dvorišče. Da mi Bog je dal na voljo, volil to bi si ognjišče. Ni svetlo še zimsko sonce, v koritu voda spet šumlja. Drugič k bistremu studencu devica je po vode šla. Tam iz hiše z modrim pasom šum in krik. Hej, zimska gonja, da mi Bog je dal na voljo, volil tega bi si konja. Ni zaslo še zimsko sonce, belijo da je se snega. Tretjič k bistremu studencu devica je po vode šla. Ta hiša z modrim pasom, z bistro ono golobico, da mi Bog je dal na voljo, volil dombi in devico. Kje zdaj si, ljubica, ponosno hladna? Komu zdaj si je tvoj neskončni dan? Ti me ne umeš, Berta? Ni potreba. Tak govori, kdor je pijan. Koga zavračaš zdaj s pogledom mrtvim? Kdo pije luč neozdramnih ti oči? Kdo zre božanstvo v formah, gestah tvojih, ti bitje mrzlih karmoni? Umreti vsem, ljubiti v duši tebe. Ti si kot kip, kot mramor izklesan, kot amor, ki z napetim lokom meri sred vodometov in platan. Da sem te ljubil, bilo mi v pogubo. Postala si mi smrtni, angel moj. Vse, kar mi sveto bilo, drago ljubo, vse zgubil nizko sem to noč nocoj. Kot blažen duh tam ob neba prestoli, v svetost mi duša verovala je. V lepote večnost, ki jo kerub moli, v dobroto, ki nas v svet poslala je. Preuzvišena, da se je greh dotakne, prepolna diha sladke tajnosti. Slutila ni, kak se pod njo razmakne prepad najpodlejše vsakdanjosti. Poglej, kak svet neskončen, kak širok je. Poglej, kaj potov, kaj strani izrostvuj. In nikdar, kak srca prepad globok je, kaj bila si mi, kaj si zdaj, ne čuj. Srce je žalostno in bolno od tesnobe. Duha objeti duša hrepeni. V življenju nenasitne mračne zlobe na potu, ki mu sonce ne blešči. Kar vzeti more se, to ste mi davno vzeli. Kar netilo, ne gane več srca. Z roko pregrešno vi razrušiti ste smeli, kar se postaviti nič več ne da. A ne, ne muči srca v njegovem nemeru otroški srd, pozabljene so vze. To vranci so, ki divje v zadnjem prostem diru čez trupla znanih ranjencev beže. Srce je žalostno in išče si rešitve. Oklenice duha duh hrepeni, kot čuda polne, pol pozabljene molitve iz davnih, davnih, srcu milih dni. Odprite okna, odprite duri, mimo jezdi vitez, sveti Juri. Sveti Juri na konju, na lepem konju, sveti Juri na milosti daj. Sveti Jurij je velik svetnik, premagal je kačo, ta božji vojnik. Bila kača ta zima zmaj, prekrvave lise, zmajeve lise, žene že svetni gaj.
Odprite okna, odprite duri, nanj je trka vitez sveti Juri. Sveti Juri v tak lepi opravi, da privel je v tej lepi opravi lepe dneve nazaj. Ti, vsi ti dnevi, Jurjevi dnevi, v deželi so zdaj. Sveti Juri, ta ni pa le cvetni maj. Sveti Juri je Božja svoboda in življenje in moč in priroda in tema, le zimski bil zmaj. Sveti Juri, ko sonce v njo gleda, sveti Juri skozi okna k nam gleda, odprite mu vse na stežaj. In svetnik, sveti Juri, vesel skozi duri, k nam pridi nazaj. Ne vem, kdo je bolj tožen, Škarjanček ali jaz. Ah, njemu, kakor meni, tesno je isti čas. Škarjančku več leteti, več peti ni mu moč, ker zemljo mrak objema, ker na njo pada noč. Veselo z vami peti in meni noč ne da. A noč to bolje huda, to noč je v dnu srca. Po jezeru priplule mi divje so gosi, to v mraku je jeseni in ko megla leži. Molči v svet pod meglo in jezero molči, gosjak samo tam včasih obupno zakriči. Ko njemu se mi toži, na srcu jad leži. No, Bog zna, ali za mračne, ali za jasne moje dni. Ko dobrave se mrače k meni s poglasovi tihi, kakor tožbe tajni vzdihi src, ki v žalosti živi. Mir, ah, lega na zemljo. Meni ni ga moč dobiti, ni mogoče potopiti duše v spanje mi sladko. Tihi polunočni čas, trepetanja zvest v višavi, glas upijočega v puščavi, trs samotni, to sem jaz. Pridite, nevihte ve, pridi burno ti življenje, pridi šumno koprnenje in preupite mi srce. Jasnih, jasnih, sončnih dni, polnih borb, polnih ječanja. Tiho, tiho dalje sanja noč z bleščečimi očmi. Nageljne poljske sem nosil, rdeče ko kri. Tlila ljubezen si moja, cvela si letne dni. Zdaj te ni sonce rumeno, tiho počiva polje, golo je in pokošeno, daleč oblaki beže. Zdaj te ni ljubica moja in kje miru zdaj dobim, ni te več. I od pokoja, i od miru zdaj bežim. Ven bežim v polje samotno, še in še daleč naprej. Samega sebe tam slušam, sebe in žalost brez mej. Pa ne pojdem prek poljan, je v poljani črni vran, je v poljani noč in dan,
Jaz bojim se ga močno. Črno vranje je oko, črna slutnja gre z meno. Ah, v tujini bodem pal, vran oči mi izkljuval. Krakal bo, ne žaloval. Kdo bila je mati tvoja, pa kdo bil je oče tvoj? Lepo dekle, gorko dekle, prosim te za blagor svoj. Daljna mi je odprta cesta, še razmišljam in stojim, druga vernega roke še hotel bi, več ne želim. Pridi, dekle, in če hočeš, spremljaj me na pot v tem. Čudno, ah, življenje moje, všeč boguni, ne ljudem. Dolga, dolga je zimska noč, zunaj brije pa, veter mi ruje. Jaz ne spim, ni zaspati mi moč, bdim, kot mati nad detetom čuje. Kara tiha me temna noč, kara vest me, srce ne umeje. Tako veter tam zunaj naraščajoč, neobčuten krog hiše mi veje. Enaka sva veter, kot tebe, tako življenje drvi me brez meje. Vsake dveri zaprte, nanje trkam s prošnjo, a nikjer se srce ne ugreje. Ljubila sva se. Bil to čas cveteč. To bila je vesela vesna, zdaj ni je več, ta čas je preč. In modra sva oba in resna. Oči izgubile prejšnji so sijaj, ne vem več, kaj v njih zdaj žariti. Vdanost mislim, bila je v njih nekdaj in kas je zdaj v njih, more biti. In more biti le je hladnost to in dušo hočeš z njo prikriti. Še meni, dekle, bilo bi hudo, da bi hudo še moglo bile biti. Pa te zapustim, devica. Pojdem na planjavo, na prostrano polje, v široko daljavo. Tam pobratim se s planjavo, z izpodnebnim zrakom, pa postopim tam za plugom z veselim korakom. Dobro jutro, sveža zemlja, sonce še za mamo. A prišel sem že jaz s plugom, s kolci sem in brano. In narežem brazdci čez polje široko, pa začrtajo se brazde v lice mi globoko. A jaz sejem, orjem, žanjem, v bogu dopadljivem leti in prepiram se, pogajam z doktorji in s kmeti. Prelepa vaša hiša, oj, prelep je res vaš dvor, in lepa miza bela mi, nad njo sveti Izidor. Alenčica, Alenčica, naj sveti Izidor varuje lepo hišo ti, varuje lepi dvor. Iz hrama ajda naj diši, naj očka ti živi. Štej doto, ne prešteje ti 3 dni in 3 noči. Oj, usoda, ti trdi kmet, in jaz nesrečni tvoj mladi zet. Odtudi grem, jaz po svetu k ljudem, tam vdovo z denarji dobim in z njo zaživim. Pika Polonca, zleti na Šmarno goro in prinesi
denarja mi, polno možnjo. Prešla je že velika noč, dolgi post je proč, jutri bo bela nedelja, potlej čas pride vroč. Hej, tega komaj čakam. Za sveto telo vse zorano že bo, vse v steblu že bo za sveto telo. Ej, tega komaj čakam. Ošmarnem potem, si žita naspem, že si žita naspem, potlej v hoste grem, hej, tega komaj čakam. Ajda začrni, gora pordeči, pol hudlaka v bukvah vsa se nagosti. Ej, tega komaj čakam. Potlej leto nam zbeži, počasi tiho se gubi, kot da še enkrat leto vse prošle šteje dni. Hej, tega komaj čakam. Štejem tudi jaz vse dni, v prošlost se oziram. Pa za koga se upiram? Pa po kom vse dni umiram? Ah, le tega komaj čakam. Na nebu zvezde se prižigajo, kresnice iz lesov se dvigajo v poletno noč. Studenci tiho se pregibljajo, kot v sanjah praproti se zibljajo v poletno noč. Cvetov zdaj čas in čudnih je semen, vse polno gleda vejic iz semen v poletno noč. Vse polno gleda vejic mi izkoč, obstal tam sveti Janez je gredoč. V poletno noč. Obstal tam sveti Janez je gredoč, do rane zore še kresnikujoč in vso to noč. Kot zelene gore, cesta ravno polje, kot ves pisan svet, nam se dnevi vrste. Glej, iza teh brez polje in polje, tako daleč čez, vse nam v zrno gre. To je naša last, vse za naše dni. Sebi v slavo in čast tudi klas nam zori. Da obvaruje Bog hudih hurga, vetrov, da povsodi okrog zlije svoj blagoslov. Na Medardovo jasnih dni, mirne daj margaretine, da se svet veseli dobre letine. Da ne znam glas noči, ko s temo govori, da nam daleč zbeže hrepeneče skrbi, da za kruh, da za glas Bog usliši nas, čez razore zavej sredi urnih maš. Naj se dnevi vrste, kot svet pisan zgore, prepelica, hej, čez polje, hitri veter, zavej čez gore, visoko v gorah, sveti Ambrož, svet varuješ nam suše. O, že je večne, sveti Ambrož, še varuj naše duše. Sežgano nam stoji polje, sopar gre čez ravnine. Pa prišli smo za to gore, odreši nas vročine. Naj v dimih megle se pode in čez planinske viške le dežja v nje, a nam v srce naj rajši svoje bliske. Gore naj tam se vnemajo, ljudem nam ponižavi, po dva in dva zavzemajo, nad tabo se vdaljavi. Kakor bela grud gorka od krvi, mlade radosti v cvetju ajda diši. Že vsa polna medu razcvetela je, pala k nogam, ko v snu in čebela je. Grud prostrana jo napojila je, z Božjo močjo vase skrila je. Zdaj stoji, diši, nadaljave blešči, ko golob mi upira v svet rdeče oči. Kadar glas šumi, kmet počije še, a kadar ajda diši, ji odkrije se. Plača za ves trud, z medom kdo, skrbjo,
katera druga grud nežna je tako? Ah, že skoraj bo prišla mrzla in hladna. Na ves svet legla je čarovnica. Skrinja lepo pisana, z rožami porisana, oj ti tota moja. V skrinjo pamet vso sem del. V goro sem zazeta šel, pamet, oj in tota moja. V gori čižek tam živi, bolje njemu se godi. Pamet, tota, oj in žena moja. Zmehkovi pod pasko gredo. V dolgih plaščih sukneni gredo, k tlem sklonjeno glavo, vsi imajo visoko telo in držijo se žalostno, da nikoli tako. S piščalkami na usti gredo, v klobukih široki gredo, in zdaj z desno roko, in zdaj z levo roko, piščali prebirajo žalostno, da nikoli tako. Zmehovi pod pasko gredo, v dolgih plaščih sukneni gredo, pa v klobukih široki gredo, in naprej gredo, in nazaj gredo, in zapiskajo še za slovo, da nikoli tako. O Damijan, Damijan, ne bodi vendar preveč bolan. Pošlem rajc vinca ti pit, da potolažim soseda te skozi zid. Meni ni tudi nič kaj bilo. Lahko, pa bi skoro, da bi mi živilo. Takrat potrkam Damijan ti na zid, takrat bo mandeljnov in življenja sit. Na planem ljudstvo se mudi in lep je jasen dan. Iz travnikov se nodiši in duh je tam iznan. Poznanci plovejo oči po gorah, po vrteh, spet pa srce se ti miri ob hišah in vaseh. Pozdravljene mi hiše ve, lepo porisane, veselo da mi Bog srce, pa volje da mi pisane. Pozabil sem mnogo kaj dekle, mnogo sanj, besedi, le onih ne, v katerih ljubezen do te plameni. Pozabil sem mnogo kaj dekle, mnogo dni in noči, le onih ne, v katerih iskale te moje oči. Pozabil sem mnogo kaj dekle in mnogo kaj večno naj spi, le ljubezen do te naj gori. Prišla je jesenska noč, proč je moje spanje. Mislim mro obupajoč, kdo se zmeni zanje. Prišla je jesenska noč, proč je moje spanje. Jaz sem topol samujoč, ki ne seje in ne žanje. To so že mrazni, hladni dnovi. In tukaj pozna je jesen. In pod meglo so krog vrhovi, s pobočja pa že gre snežen. Akacija še zeleni, drugje po listju kose spenja. Vas k srcu zdaj srce hiti, a iz nebes vsa Božja srenja. Kosoha venerina, kamenitna,
in boljše bodi imenitna in lepša vsa. Le da vsaj malo tudi si užitna, a ne samo ko kamen stanovitna, kot si do zdaj bila. Kot iz tihe zabljene kapele pesem včasih zadoni, kot jo deklice bi v mraku pele, polna vera je moči. Božji to nad zemskimi glasovi ure to slovesnosti in življenje gledam v luči novi, polno borb in resnosti. To mehko ono je zvonjenje iz tihih, nepoznanih dal, molk, kes in gorko hrepenenje, da nikdar bi vas ne poznal. Srce molči in pričakuje, a ni stopinje od nikjer. Zamisli se in po nečem žaluje ves dolgi samskimi večer. Prišel hudi čas, prišla zima, mraz. Bog z menoj, prišel hudi čas. Ne leve je smrek, znani tihi breg, vse zapal je sneg, vse zametal sneg. Pa čemu? Zakaj zvati dni nazaj? Komaj da ti gaj, da še jek nazaj. Časov prejšnjih ni, ljubav drugim brsti, z mrazom in mrakom prišle volčje noči. Tki mi platno, a ne tki za jadro. Ši mi sedlo, a ne ši za konja. Kaj mi jadra? Bela jadra, kaj mi konji, rjavi konji? Ah, usoda moja zlobna, taj usodi je ime prokletstvo. 200 jadr ne odpelje, 1000 konj ne prehitije. Ne potožil bi, pa moram. Mogel ne bi, da je lažje. Hej, za vse je poskrbljeno, zame najbolj vražje. Pridi sonce, da se merim s tabo. Sončna luč zbežala. S tabo noč naj se pomerim, pa ni noč ostala. Tam zunaj že tulpe žarijo, prsteni nad poljem gre vzduh. Vse bilke od sonca bleščijo in svet je od sonca se plug. Ni mi dobro. Jaz venem in hiram in moč ni iz tvojih bližin. Živim, ah, in zraven umiram, po blesku v gora in dolin. Tam v daljavi ne ve se, kam ptič leti. Tam v nižavi ne ve se, kam se spusti na skrivaj. Tako v duši lep trenutek zbeži. In ne vemo kam. Kje se zbudi še kedaj? Kakor blisk drčijo vlaki, kot nevihta mimo vro, dima z njimi spo oblaki, spremlja jih z očmi nekdo.
čaka danes. Čaka včeraj. Čakal je že prejšnji dan. Čakal zjutraj, zvečer, zmeraj. Zmeraj čakal je za manj. On je... Ah, brez domovine. No, a kaj? A kaj je to? Da, živi se brez očine. A ne prašajte, kako? On brez drugov je v danih. Skoraj vsak domu je tuj. Src zdaj zvestih čaka, znanih. Zopet vlak bo tukaj. Čuj. Hlasno. Hlasno ga on čaka. Otopil mu je izraz. Zopet pravega ni vlaka. Dim le puha mu obraz. Zapele zadnji čtičke so, obletele vršičke so in splavale v daljni kraj. Rezede so se nagnile, duhteči cvet so zgubile, več ne bo ga nazaj. Leve, leve imortele, zelenele še bi cvetele. Ha, ne zavidam vas, nevihte vas bodo objele. In žalost ne boste strmele ves dolgi čas. Po temoti čez planjavo v polonočni pozni čas, mir znaneč, živečim spravo, plove jasni tenki glas. V duhane mirno, vroče spanje, v skrivnostno nočno šepetanje, tak mehko prosi, vabi nas. V njem daljne, nepojmljive tajne, ki mesta ni na zemlji zanje, pred dušni stopajo obraz. Nobena zvezda v noč ne sije, po temi tma se težka vije. Umrlih duše, bele lilije, pojo in molijo vigilije. Prešla pomlad, pobliskovo prešlo poletje in sveti Mihajel. Po polji so pospravljeni sadovi, listje je požoltelo, trava urjavela, po brdih breze žalostno blišči. Višji nad njimi bori in smreke kot lovci mi zeleni čakajo. Namočena od ranega dežja je pot, iznad vode in črne prsti tam in travnikov dviguje se sopar. Na desni je smrečje, na levi gorska pot, rojava, skrita, kolisičja dlaka. Tot hodimo vrhovci, tiho vse življenje in tih naš običaj. Pride poletje, žge in peče. Pride jesen, zapre čebele. In pride zima. Oddahne si in zapre duri naše. Tam v zgornici odpre si skrinjo. Poišče suhna si in kril volnenih. In plavih toplih rut in nogavic. Obutev vzame novo si. Počito z jarcem. Kolovrat, par jančih rokavic in kožuh. Bel, kratek in ustrojen z rožami. Nato pregleda kašče. Na pod pribije jazbeca in čuka. Nabrusi še sekiro si, zaneti ogenj in zagodrnja. Tam v zraku pa po snegu zadiši. Povedi, mračni me grobar, seboj, na zeleni, na senčni grob njegov,
kjer križ železen, kamenit je krov. Pod njim uživa oče svet pokoj. Dobro ti je tukaj, oče moj, a jaz potujem pot ti negotov brez smotra, brez prijateljev, drugov, brez sreče. Sam, a z dušo je žalostno je. Zakaj si pravil, oče, mi nekdaj o svetski sreči? Oče, sen je sen. Življenje je sovraštvo, večen boje. Pač, ljubim te, a ker te ljubim, znaj, ne želel biti spet iz groba ven. Le spavaj, spavaj, srečni oče moj. Popolnitev bodi moj edini vzor, luč, resnica, moje delovanje. Ljubica, ti bodi mi izvor sreče, smrt, po delu sladko spanje. Ah, zapojte, zaigrajte pesmico sladko, na zabavo našo zvajeno roko. In zapel sem, zaigral sem ljubim deklicam, moji deklici predragi, in bilo je sram. Tak lepo, tak hrepeneče drobne strune pele so, tiho pesem deklice razumele so. Ej, ej, zdaj pa vemo, vemo, so veselo vzklikale, druga drugi so poredno si z očmi mežikale. Ej, ej, zdaj pa vemo, vemo, kaj se vedno branile v našo družbo samotarka. Uganile smo, uganile. Ona pa je tam sedela, orosile so solze njena lica zardela. Meni tolklo je srce. Jaz res ne vem, da ženske te ne morem nikdar pozabiti. Sej lepa ni, Bog ve kako. Tudi pač, ne smem tako govoriti. O, lepa je res. Ti njene oči so že marsikoga zmotile. A da ne morem jaz od njih, to je že kar od sile. Kako bi radje bil vesel, in delal kot drugi na pitke, in pel kot drugi, in kegljal kot drugi na dobitke. Še rajši bi pa moder postal, in resen, in trezen, in bister, in morda za narod navdušen celo, da, pravcati filister. Uj, to je filister, bi rekli potem, na vsem v slovenskem ni para. Sam zase skrbi, za družbo mu ni, za ženske celo nič ne mara. A kaj, če kegljam, bi oskuben bil, da bi še hlače izgubil. Da pijem, če ne bi zaljubljen bil, hej, to bi se šele zaljubil. A kje bom še jaz podbradek imel, a kje bom še jaz trebušen, a kje bom še jaz za narod tako strašansko goreči navdušen? A kje se bom jaz, nerodnež tak, bogato sijajno obabil? O, da bi le zabil to žensko, ki daj, ti njene oči, da bi zabil. Ti njene oči, da bi zabil, ki daj, gladko bi šlo potle vse drugo. In vem, da bi morda še križec dobil za to ali ono zaslugo. Lahna sapica pihlja skozi veje hoj zelenih. Na stezicah osamljenih, mislim na te, ljubica. Tu se je razlegala smeha polna govorica, da je plašna veverica po drevesih begala.
Ah, zdaj ptičice molče v svojih gnezdih opletenih, od dreves, od trav zelenih, rosne kapljice vise. Jaz pa hodim sam. Lepše dneve premišljujem in kar tebe več ne čujem, več smejati se ne znam. Hvala lepa za besede sladke. Hvala lepa, ljubica, mladenka. Bila je beseda tvoja sladka? Ah, in vendar bila laž je grenka. Za poglede tvoje čarovite, krotke, nežne, hvalo tisto terno. Gledala si res tako pobožno, a lagala si tako moderno. Hvala ti za tvoja bela pisma in za tinto. Vsako tvoje pismo kaže, jeli, da smo se ljubili. Ah, in vendar se ljubili nismo. Torej, hvala za poglede tvoje, rožna pisma, sladki tvoj jeziček. Menil sem, da res si beli angel, pa si vendarle nekak hudiček. Še jedenkrat rečem, devica, ne pojdi, ne pojdi od tod. Zaman, to je tvoja kaprica, ti greš. No, pa srečo na pot. Enkrat še oči govorijo, enkrat še mi je paradiš odprl za trenutek. Adio. Vlak žvižga in proč me hitiš. Vlak tam za meglenimi griči zažvižga in se izgubi in ti sediš v umirnem kotiči in name pozabila si. Nedelja je danes, nedelja, vse črni peščeni so poti. Igranja, zabav in veselje so polni gostilniški koti. Le dva sta, ki tepek in lesnik ne dasta za sladke maslenke. Ne dasta fijakar in pesnik za vraga, ne kon za mladenke. Ej, dobro, da služim drugače kot ona rumene denarce. Kak sicer bi rezal si krače, kak danes bi praznil kozarce. Zašlo je žarko solnce, vdihnil daljni zvon, a v naši tihi sobici še poje polifon. In v moje srce slavček predrobni je zletel, predrobno splete v gnezdece, predrobno je zapel. Kot v večerih poje ob senčni stružici, o svoji lahki ljubici, plahi družici. Njegove melodije pa not nič nimajo, njegova sladka čustva pa se nič ne rimajo. Ni vinca tako sladkega še v beli krajini, kot držestno so ti sladki, poljubčki najni. Le daj, o ljubica, vsaj še 10 minut, potem bo slavček vzdignil iz gnezdeca perut. Zašlo je žarko solnce, utihnil daljni zvon, utihnil tudi davno že pojoči polifon. Sedel sem, utopljen ves v čarobne sanje in pri odprtem oknu gledal v noč. A moje duše tiho zdihovanje po tebi, ki te žaliti ni moč, je demon čul.
Skoz vetrce pihljanje začela mi je zla peklenska moč obujati obup, zanikovanje in pokoj moje duše bil je proč. Saj te ne ljubi. Veš li, kak trdo je bilo njeno angelsko oko, kako je zrla nate prezirljivo, kako na njega zrla ljubeznivo. In strastna je in polna takih muh, da joj, šepetal je lažnivi duh. Dovolj je, demon, dalje ne govori in duše mi s klevetami ne mori. Ti nevoščljivec, rad bi jo pričrnil, od mojega srca jo rad odvrnil. Ti črv pozemeljski, ti človek nori, o slepec, ti in tvoji lepi vzori. Glej, s tvojim srcem rad bi pamet strnil in golo ti resnico rad odgrnil. Pokaži jo. In zrl sem vrt Edena. Ob krasnih rožicah so sikale tam kače in cvetove pikale. A kdo je to? Glej, to je duša njena. In ni rešitve? Ni. In stal pri vrti in plakal sem ob nadeji potrti. O, demon, demon, kaj mi je resnica? Pač, ljubša bi mi bila krasna laž. Pa saj je to izmišljena pravljica. O, demon, je li ti se le igraš? Nikakor. Vrt prekrasni je devica, ki jo za angelja imaš. O, demon, demon, kaj mi je resnica? Pač, boljša bi mi bila krasna laž. Rešitve ni? Nikdar. In pozabljenja? O, temni duh, nesrečni plod stvarjenja, ga ni? Nikdar. Nikdar? Jaz vem. Nikdar. Kaj naj storim? Sovraži in škoduj. In v smehu je v temi polnočnih struj odplu, zanikujoči poglavar. In topo zre oko v ponočni svet, brezsmiselno, brezčutno, brezizrazno. Po nebu plava mesec, tih in bled na črno zemljo si je neprijazno. Zato sem torej celo vrsto let gojil krepost s tak verno, vročo, blazno ljubavjo in skrbjo kot nežni cvet, da srce moje bode prazno, prazno. Zato? Sicer pa, prav se mi godi. Razuma, v peklu ni bilo mi treba želeti, ne se dvigati do neba. Lepo na zemlji rajši hodil bi, pil sladko vince, da bi se omamil in zjutraj se na polnih grudih zdramil. Pesmi nemirne, čemu ste letele gori na sever iz cvetnega juga? Občudovat ledenike libele, ali meglenega mori so druga? Ali samotne li fjorde in fjele? Ali smereko, ki prazna iz struga njena je znanka? In druge vesele neme čeriso in žalost in tuga? Pesmi ve strastne, lepoto germanke, mrzle in hladne in čiste in tihe občudovale ste dolgo dovolj. Zopet poglejte v oči gruzijanke, južne poslušajte zopet mi vzdihe, zopet oživite bolj se in bolj. Srce neumno,
v naravo poglej. Sonce gorija in v morju strasti cela narava trepeče. Od mej, šum in poljan in od gorskih redi miga življenje ti polno nadej. Ne zamudi teh uric in dni. Zdaj se na dražestnih grudih ogrej. Zdaj se gorkote in sreče napi. Pusti zdaj pesmi. In meni veruj, tudi brez njih bo še krožil ta svet. Več pač jih nima krojačev Pariz, kakor poetov naš bedni komet. Šite po modi, dajajte v natis pesniki. Srce, a ti? Poljubuj. Srce neumno, a ti? Poljubuj. Srce neumno, ti pesmi nekuj. Rado bi, rado, a dokler resnice in harmonije in ljubke device nisem objelo, nikar ne ukazuj, srce ne pojmi več, srce miruj. Ko pa izginejo črne meglice, da bom spet jasno kovinske gorice, kadar bom srečno, zaklinjam se tebi, pesmi utihnejo moje. Saj melodije na blaženem nebi, sreče vzdihljaji, ki duša jih poje, kaj so li? Pesmi resnične in bajne, mile izpovedi sreče brezkrajne. O Adria, kako naj te objame, kako te naj poljubi pogled moj? Ti si kot deva, ki si venec name na dan poročni z dražestnoj rokoj. Kakor se ženinu oko zauzame, ko jo zagleda nežno pred seboj, tako si, Adria, razlila name razkoši svojih pisani nebroj. A več ko svetlih je zvezdic na nebi in več ko ladi jadrnic na tebi, morje, ti v srcu žel rodilo si. O srce, kaj si morje mi postalo, da bodeš nove želje pokopalo, ko nekdaj stare, potopilo si. Da, ljubi duša in v krepost verjami in z dvomi se nikar nikdar ne muči. In hrepeneč strastno vsakdar po luči veruj, da tam izvira, nad zvezdami, tam biva on, vesoljni bog nad nami. V rokah so mu do vseh skrivnosti ključi, ki rad jih da. Le trudi se, le uči, le ljubi s srcem, z glavoj in rokami. In smrti ni. Jaz vidim le življenje, ljubezen večno vidim krog in krog. Saj če te duh neskončno hrepenenje, če te je v nebo poklical Bog, glej, usklilo je telo v lepo zelenje, ko rožica krasi dehteči lok. Mi smo čebelice. Letamo v panje, ven, zopet vanje. Nosimo v celice polno medu. Daj nam miru, kritik. Pri mizi črk nam ne grizi, slov nam ne strizi, ne pridi nam blizi. Mi se ne slinimo, mi te ne vikamo v obraz. Tišinemo in te opikamo. Daj nam miru. Daj mi, daj, vinca, lepa točajka.
Glej, kak se peni kapljica zlata, glej, kak mi vreje kapljica živa, kak se mi smeje in nagajiva pripoveduje čarobne bajke od kuča majke in o princesi, deže letuje. Še prinesi vinca iz hrama, da ne bom jezen, sicer ljubezen bodi med nama, pa čašo primi, malo napimi. K meni prisedi in me ne gledi kakor hudiček. Še en poliček, ljubica moja, hoja, di, hoja, na, mi tu, kito, na, za spominek. Vanjo so rože trimi povite. Prva je roža, lep rožmarinek, vedno zelenje, naju zvestoba bo vse življenje, trdna do groba. Druga je roža, roža, gard roža, lepa in rdeča, najna srca vedno goreča. Tretja cvetica, raste sred vrtca, lilija bela, najna srca vedno vesela. Oj, tam za logom lunica ugasni. Oj, tam za logom zvezdice krasne, druga za drugo skrije se, ugasne. Kaj si storila, da si med žene mlade stopila? Več ne bom nosil drobnih rezedic v krasnih večerih. Več ne bom prosil sladkih besedic. Aj, jaz pa pojdem v belo gostilno. Aj, jaz pa pojdem, da te pozabim, da se tam silno, silno napijem, krone porabim. Čaša je prazna, daj mi. Vrak, vzemi tebe in uro, kaj, bom šel skuro spat. Ti se vari, da ne zavremi krvca po žilah. Oj, oj, nikari, hlapec in dekla skupaj pritekla, osaj že grem, grem. Oj, oj, že zunaj, oj, oj, na cesti. Ti, pri moj Dunaj, luni, kar dvesti gori v oblakih, da nikdar takih, jedna zelena, druga rudeča, jedna se smeje kakor nobena, lica široka, tista še večja, druga se joka, kakor nikoli, solze debele kapajo doli. Hoja di hoja, ljubica moja. Skozi gost je šel, skozi temen gost, v srcu žalost in bridkost. Vprašal je drevo zelenečih vej, imaš li drugo, povej? Reklo je drevo, imam, imam jih, kot je listov zelenih. Če se veselim, veselijo se, z mano žalostijo se. In dejal je, glej, jaz pa sam seboj, bodi ti, prijatelj moj. Zašumelo je in se znižalo in se mu približalo. Vzelo k sebi ga in nič več ni sam. Zdaj visi na veji tam. Lepa roža v svetli gredici, zelenem vrti, sapica boža, lici rumeni ti, ustni odprti. Pesmi pa moje, živahni metuljčki, ki so pripluli na tankih perutih, naj se na trnih popodov bi krutih, naj bi poginili krasni metuljčki. Hej, pa ne marajo mladi umirati. Ej, pa ne marajo zreti lenate. Oni si hočejo v svoje kosmate, gladke trebuščeke, meda nabirati. To so navihani, mladi lokulčki. Tebi zaston že ne bodo služili, drugi se bodo ti rajše pridružili, kratek čas delali, krasni metulčki. Čuj,
Za logom klopica prideš? Vsaj za minuto. Ali pa z Bogom, saj radi tebe ne pojdem pod kuto. Oj ti jagnjet, visoko rastoči, ti brezkončno trepetajoči, pozdravljen mi. V tvoji bližini, na zeleni višini, ali bela pristava se skriva, ali dom, ki v njem župnik prebiva, ali kranjski gradič. En polič, še pod nič, in poljubček vroč, ker so tici. In ljubček gre proč po gorici, glasno ukajoč tebe, jagnjet, znamenje verno, hvaleč, neizmerno. Včeraj sem pozdravil Ljubo, ona pa na grudi glavico Ljubo nagnila, odvrnila tudi. Danes sreča me prijatelj zdravo, dva oblačka pod očmi, a kje si krokal, da imaš daj mačka? Tam sosedu porogljivo drugi me obira, glej, kako je bled poeta, že poetizira. Pride tretji in se čudi, Bog te čuva iz lega, kaj da bolj se ne varuješ, bolen si kolega. Bolen si, kolega dragi, pojdem po zdravnika. Ha, če pravega pripelješ, hvala ti, velika. Noč trudna molči, nezamudna beži čez mestni trg, luna sanjava. Vse v mraku mirno, na vodnjaku samo tih vetrc z vodoj poigrava. Vodice šumeje in rosice prši, brez konca obroneno kotanjo. Brez dan je ta vir, šepetanje, nemir brezkončna, kot misli so na njo. Pa blizi ni cest, ah, v Elizi, do zvest ne morete kaplje šumeče. In smele želje do angele moje, hitite za manj. Krepeneče. Noč trudna molči, nezamudna beži čez mestni trg, luna sanjava. In ruši pokoj moji duši nocoj. Brezskrbno pa ljubica spava. Lipa je šumela, pa utihnila. In cvetel je kostan, zima, cvet, upihnila. Vitka smreka, zelenena nisi, pa duhtela si. Zeleneča, ovenela nisi. Kar zbledela si. To si bila priča malega Božiča. Prva ljuba, bila črnolaska, pa umrla je. Druga ljuba, bila rjavolaska, pa se z mano izprla je. Sit sem bil, do grla je. Tretja moja ljubica je vitka, bolj ko smreka sred lesa. In do zadnjega počitka bodeš ljuba sred srca. Saj, če boš zbledela, ljubica, blondinka, v rokah boš imela kodrolaščka, sinka. Skrili so resnico, deklico nebeško, vrgli jo v temnico srednjeveško. Tam je izdihovala dolgo, dolgo časa, ta devica spala, zlatolasa. Videla ni reva, kak nebeško sonce na planine seva na zelene holmce. Slišala nikoli širnih rek šumenja, niti vječi hudi govorjenja. Prišel pa je v kraje v zapuščeni lozi vitez mlad Jahaje nekdaj skozi. In ko je zagledal grad,
V daljavi črni pot si je naredil sam med trni. Prišel v grad, v hodnike je prišel bobneče, sobe, prevelike, dvore, preblesteče. Groza ga obhaja. V vsaki grajski sobi krasno, ko sred raja, tiho, kakor v grobi. A v dvorani zadnji, glej, leži devica, kakor dan pomladni cvetajo ji lica. Kakor dan v pomladi, kakor rdeča hruška, vitka, kot v gradi belouška. Kdo bi se premagal? Kdo bi se ne zgubil, vitez je omagal, jo poljubil. Dražestna devica vzdihnila, odprla je oči, ah, ni še, ni umrla. Sladko nasmehljala, vitezu sedeva, ljubko pozdravljala svitje dneva. Šla je z njim, iz grada, po vsem širnem svetu in... Resnica, mlada, še je v cvetu. Preljubi moji literati, da nas je pust vseh norcev god. Zato ga čemo praznovati, naročil vinski sem vam sod. In pili so, kot gobe suhe, vsi literati pili so. Poetje, avtori, ko muhe pijani, kmalu bili so. Pa kaj je pesnik rekel neki? Pa kaj je novelist dejal? O, da se tam pri kamnoseki že kleše zanj piedestal. O, da je že svetovno znan. O, in duševni velikan. Oj, raste on. Med literati, devalagiri med gorami, z rokami svetle zvezde klati, a glavo ima nad zvezdami. Hej, kupil si jaz pipo bom. Kupil si jaz pipo bom, kovano, lepo pipo. Ali s hišo vanjo urezano, ali pa s košato lipo. In v dolzih dnevih bom kadil. Vse to mora biti. Med svet sem šel, pod nos dobil in moral bi kaditi. Nazaj prišel sem zdaj teman in si, vas, vsake tlake. Kadil bi le svoj živi dan. Preganjal si oblake.